Tole je taksist Damti svoj dolgočasen avtomobil preuredil v zabaviščni center na kolesih. Za tehnično opremo z DJ mešalko, mikrofoni za voznika in potnike, disko lučmi, zvočniki in tremi zasloni je porabil toliko denarja, da bi z njim lahko kupil še en avtomobil. Toda vložek se je izraelskemu taksistu že obrestoval. Karaoke taksi je namreč zelo priljubljen, predvsem med mladimi, zato se mu je v zadnjih letih zaslužek občutno povišal. The driver is funny and it's fun to do. To go with the driver and the music. Damtijeva ideja pa je pritegnila tudi bolj resne in zahtevnejše stranke. Glasno petje priljubljenih skladb tudi zdravnikom, sodnikom in politikom pomeni užitek in sprostitev po napornem delovniku.